Dobro večer, dragi prijatelji, dobronamerniki, simpatizeri vseh videov, ki se snemajo v zadnjih tednih in se očitno še bojo snemali, dokler bomo imeli možnost toliko časa preživljati eden z drugim. Moje ime je Andrej Pešec, danes bom pa predal par vsebin na temo, na kak način transformirati odnose med odraslimi otroki in pa starši. Vesel sem, da imate tak okus za zvesto posodabljanje znanja o razumevanju odnosov na vseh nivojih. Verjamem, da je sploh odnos, o katerem bomo danes govorili, eden temeljnih, ker če na teh domačih teritorijih škriplje, se zna narediti, da bo tudi na vseh ostalih področjih nagajalo, ker vemo sami, da je sploh odnos do staršev se odraža na vseh ostalih odnosih po svetu. In v odnosu do bodočega partnerja, v luči tega, na kak način svet, življenje dojemaš. Zdravo, Eva, Fahreta, Špela, Robert. Če boste imeli karkoli vmes za vprašati, za komentirati, vprašajte, komentirajte, kritizirajte, če bom kako boso rekel. Ker bi resnično rad neko dobro prakso predal iz lastne prakse in iz preučevanja različnih učenj. Modrosti. Če vam bo karkoli se bo sugeriralo, predali, povedali, smiselno, kliknite všeč mi je, še boljše kot to, pa kliknite deli, ker verjamem, da dan smo ogromno ljudi po nepotrebne probleme v odnosih z domačimi in sem prepričan, da je dovolj, če eden od nas začne na pravilen način funkcionirati, niti naši pa vaši starši ne rabijo nič vedeti, s čim se ukvarjate. Dosti je, če mi naredimo tisto, kar je treba narediti, na primeren, pravilen način se bo avtomatsko odnos oziroma se bo rezultat videl v praksi. In to je dobro vedeti, ker velikokrat odnose rešujemo na tri načine, večinoma. Eno je to, da rečemo, aha, jaz sem odgovoren za to, kar se lomi, ampak oni so malo bolj, vidiš, starejši so, oni bi mogli bolj vedeti in naj naredijo oni prvi korak. Vemo, da če na tak način pristopiš k zadevi, se znajo stvari zavlečiti, po nepotrebnem čakamo, da bolezen ali pa boh ne daj smrt, kakšne odnose rešuje. Zato tisti, ki ste resnično pametni in vesel sem, da imam šanso biti v stiku z res inteligentnimi osebami. Inteligenca pomeni iskanje sreče, pomeni dajanje ostalih, pomeni prevzem odgovornosti. In vidim, da tukaj imam eno tako veliko klapo pravih borcev na vseh frontah. Tako da mi je čast, da lahko z vami čas preživljam. Ker iskreno je res izziv biti v nekakšni izolaciji, sploh izziv, verjamem tistim, ki ste z isto ekipo, ne vem, z družino, sorodniki, več tednov že skupaj, ampak reče se, da če bi rad videl, kako si napreden, ker včasih se kjer smatra, jaz sem pa zdaj duhovnjak, jaz sem pa jogi, jaz sem pa ne vem kdo, pa vidiš, da se ne zna niti z očetom normalno pogovarjati z mamo, ne, in vprašanje, kako ti koristi vse to, kar misliš, da si se naučil, ker se reče, da če bi rad preveril, koliko se napreden, pejt k staršem za par dni živeti z njimi skupaj in boš hitro videl. In jaz sam vidim, da se imamo lahko super za par urc, ampak da bi pa dlje časa skupaj živeli, sploh ker imamo zelo različne profile, se pa vprašanje, če bi bilo optimalno za to. Bom danes tudi o tem govoril, se pravi, kje so največje razlike, največje napake, kjer delamo v odnosih. Jaz verjamem, da ena glavnih je to, da ne spoštujemo svobodne izbire en drugega. Vidite, vsak od nas ima svojo špuro v življenju, vsak od nas ima svojo naravo, vsak od nas ima svoje talente, vsak od nas ima svoje rezerve, svoje hibe, svoje pričakovanja. In smo v enih aspektih tako zašli, v teh čudnih časih, da celo otroke svoje ponekod smatramo za svojo last, kar večino marsikjer od otrok, pod narekovaji odraslih otrok, pokaže, da nihče od nas ne želi biti last nekoga drugega. Tako da je zato treba se zavedati tega, da je vsak izmed nas osebnost, ki vsekakor starši imajo posebno vlogo v življenju vsakega posameznika, ampak obvezno se zavedati, da ne smemo pretirano poskušati posegati v odločitve naših mlajših. In danes bom še posebej govoril v luči tega, na kak način lahko mi kot otroci poskušamo spremeniti odnose do staršev, tudi če oni mogoče ne
delajo intenzivno na tem, da bi uvideli svoje razlike. Zanimivo, uspeh v življenju je intenzivno povezan z našim odnosom do starejših. Včeraj smo imeli seminar za eno skupino poslovnih ljudi in so se malo čudili temu, ko sem omenil, kako je važno tudi, da imamo z starejšimi, z avtoritetami odnose na bazi spoštovanja začrtane. Ker zanimivo, če eden od vzrokov, zakaj starši nas ne spoštujejo, oziroma zakaj mi njih ne spoštujemo, je to, da oni nas ne spoštujejo. Plus drugo to, da če velikokrat se reče iz nivoja staršev, rečejo, ja, zakaj me ne spoštuješ, zakaj nas ne sprejemate takšni, kakršni smo. Starši so sicer tisti, ki so nam dolžni s primerom pokazati, kaj pomeni spoštovanje v obliki tega, da oni v prvi fazi svoje starše spoštujejo in pa da vidimo mi v praksi, kako pomeni sploh spoštovanje starejših. Spet, če oni niso tega naredili, ne rabimo mi istih bedarij ponavljati, pa narediti prvi korak, pa sprejeti jih takšne, kakršni so, tukaj se začne spoštovanje. Dokler ne sprejmeš ljudi takšni, kakršni so, pozabi karkoli. Ena gospa se je pred časom vozila z mano pogosto v avto in je rekla, jaz bi rada očeta spremenila, pa to dela, pa to, pa to, pa to, pa to. Pa sem rekla, da je začni ga najprej spoštovati, pa sprejmi ga takšen kot je. Ja, pa prav sem ga sprejela, ampak bi rada to, pa to, pa to. Pa sem omenil prvič, zadnje osebe na svetu so naši starši med tistimi, kjer lahko direktno poskušamo spreminjati. Zadnje osebe, tisti, ki ste starši, točno veste, kak se počute recimo, nekoga rodiš, nekoga povijaš, učiš ga brati, učiš ga pisati, učiš ga hoditi, naučiš ga vse to, pol pa ta frajer odraste, do neke mere, ali pa aj bi rekli, da čas mine, potem pa začne učiti, vaš mamo, to bi mogla pa tak, to bi mogla pa tak. Jaz sem bil celo tak spreten, da sem rekel moje mami v eni fazi življenja, veš, ravno ko sem prišel v stik z vedami pa z modrostjo, vsaka sprememba je ponovat malo fanatična in tudi moja je bila. Sem rekel, veš, mama, mi smo vsi duše, tako da ti niti nisi moja prava mama, ampak si se znašla v situaciji moje mame, tako da hvala vam za vse, pa me mama sem tako čudno gleda. Jaz sem kmalo zatem videl, da ne rabiš mogoče na tak način komunicirati. Preprosto izkazuj zahvalnost, izkazuj hvaležnost in pa vedimo eno zadevo, da mi našim staršem ne bomo mogli nikoli poplačati vsega, kar so nam dali. Spet lahko zdaj nekdo, ki je imel resnično težke preizkušnje. Prijatelj recimo je, sta bila oba starša njegova heroinska odvisnika, ampak ni šel po isti dediščini staršo, ampak je na drug način reagiral. Staršem je hvaležen, ker ve, da trudila sta se, sicer je to daleč od tega, kar bi naj sicer starši vsem nam dali. Ampak tisti, ki ste starši, točno veste, da vse svoje kapacitete vlagate v delo z mladimi. Je tako, vse, kar imate, jim date. S tem, da jaz, ko sem poskušal se res v kožo očeta, mame postaviti, pa ko sem malo meditiral na to, kak sta gor rasla, kak sta živela, kakve odnose sta imela z svojimi starši, sem velik lažji vsako zadevo razumel, zakaj so na določen način imeli pričakovanja do mene, zakaj mi enih kvalitet, enih znanj, enih lastnosti niso mogli predati. In resnično sem v parih situacijah solzo potočil večkrat, ker so se mi zasmili še posebej, ko sem videl, kako neprimerno sem se v enih aspektih obnašal do njih. Zato doktor Tunejev recimo piše o temu, da je, ja, hvala Anja, vesel sem, da evo imamo take zgledne starše še kot sta vidva zmožen, ker verjamem, da dokler ne bomo temelja planeta ojačali, se pravi familije, bomo za brez veze in ne vem kakve rešitve za viruse pa za krize iskali, družina, celica planeta. In začne se postema, da vidimo mi, kakva je naša vloga, kakva je naša dožnost kot sin. Prva dožnost je spoštovati starša. Vse kulture stare o tem pišejo. Krščanstvo, vedska kultura, islam še posebej. Ni pa problem spoštovati enega, ki je, se pravi, ki svetniški sin nosi. Ta zga lahko vsak kljukec spoštuje. Izziv je spoštovati nekoga, ki na videzno mogoče ne deluje sveto. Tako da Anja pravi, da je včasih žalostna, ker služba pobere velike energije. Zato vas prosim, drage mame, pravilno si prioritete postavite in pa vsekakor migati, delati, ampak prvo so odnosi vedno urejeni. Ker vse pogledajte v praksi, kadar imamo odnose poštimane, se ne rabi človek veliko jesti, ne rabi človek veliko delati,
In v Vedah je zapis, da je družina, kjer so imajo resnično radi, privlači vso obilje, vso bogatstvo na svetu. In še posebej važno, da ste doma mame polne energije, ker vidite, o tem bom govoril na enem od naslednjih webinarjev. Danes sem naredil en razpored za čez cel mesec, ker očitno bo tale karantena še trajala, tako da bo do konca aprila različne oddaje, tako kot je današnja, kjer bomo tudi o tej vlogi žensk razpravljali, tako da moški vedimo eno zadevo, da je resnično vloga očetu skoraj izgubljena že. Očeti smo tisti, ki naj bi preskrbljeli družino v vseh aspektih in pa preprečili to, da ne bojo naše žene, mame, sestre izmučene, ker je njihov oziroma vaš doprinos v odnosih neprecenljiv. Tako da, zanimivo, naš odnos recimo na telesu se celo odraža, če imamo odnose starši neprimerne, bo desna polovica telesa znala nagajati. Če imamo z mamo odnose neurejene, ali pa z ženskami, avtomatsko, če bomo z mamo imeli, bomo imeli z ostalimi ženskami, bo na levi strani telesa bojo izzivi. Tako da je zato, že zaradi tega, če se imamo resnično radi, tukaj treba poskušati. Kaj pa zdaj narediti, če starši preveč v nas posegajo? Jaz sem en primer pred leti za eno gospodično, ki je doma so res so dobro namerno verjamem, ampak zelo nespretno v njo posegali, poslušali večkrat, po telesu si posešti, samo mora delati obesice. In začeli se je tako, da smo priporočali, bodi čim manj časa doma, kar se da, spet, če se v tej situaciji ne moreš izogniti stikom staršem. Mi smo dali takrat ključe od enega centra v Sloveniji, kamor je lahko šla učiti se ali pa spočiti. In da ki je prišla po domov, je takrat pa res prišla s velikim srcem probati dati pozornost staršem, ki jim tudi ni bilo lahko, pa čim manj časa v takih težkih momentih preživeti skupaj, hkrati pa biti v tistih minutah res ljubezniv, pa mogoče tolerirati tudi kakšne želivke. In nikakor niti podrazno dolgoročno živeti v okolju, kjer čutiš, da se na kakršen koli način zlorablja koga, še posebej fizične in pa psihične zlorabe, neč manj nevarne. V spisih starih je priporočilo, da kjer ni spoštovanja medsebojnega, avtomatsko umaknice. In umaknice, ampak takrat obvezno pri sebi gojiti spoštovanja do ostalih, tudi če ga mogoče z njihove strani ne dobijemo. Tako da bomo tudi vidite, včasih je distanca zdrava. Zdrava oziroma v vsakem odnosu je zdrava distanca nujna, če želimo spoštovanje krepiti. Ker zdaj sem pripričal nekje, ki ste non-stop doma, prezir se včasih rodi, stalno si z nekom, ne naveže se nezdravo na nekoga. In mojca pravi, zakaj pa odrasli moramo vzgajati, razumeti starše, jim razlagati, razumeti, kaj oni niso predelali. Mojca, jaz pravim, da vam ni nujno tega treba, ampak je, verjamem, to v vašem pravem interesu, ker je narava vseh nas rad imeti vse okrog nas, še posebej naše starše. Če ne bomo tega naredili, se bo čutil nek madež v srcu. Jaz pa verjamem, glede, večinoma neki manj razviti ljudje imajo lahko radi samo občudujejo neke zvezdnike pa svetnike. Mi nekje, ki smo srednje razviti, lahko spoštujemo tiste, ki so pošteni, ki so plemeniti, tiste, ki so pa ne, žleht pa včasih malo teže. Tisti, ki so pa res razviti, pa celo barabe spoštujejo. In to nikakor mojca ne pomeni, da mi, ko bomo prišli domov, da delaš vse, kar ti starši rečejo, da se upogneš ob vsaki prošnji, ob vsaki zahtevi, ob vsaki sugestiji, korekciji. To preprosto pomeni to, da imaš intern močen temelj, princip, od katerih ne odstopaš, hkrati pa se učiš vedno videti v vseh okrog nas samo najboljše. Lahko dam primer. Jaz recimo zadnjih par let jem vegetarijansko, pa na en drug način živim kot večina žlahte. In večkrat, ko sem prišel domov, so me malo testirali. Domači, ja, ti pa prid, imamo tamle, gremo na koline, pa imamo trgatu, pa boš malo spil tamle spet z nami. In dokler sem se vznemiril za to, pa dokler sem jih poskušal, pa kaj se bagrete, delate, to je nasilje nepotrebno, pa škodete se, pa lej, bolani bote. Pa videl sem, da bolj kot sem se vznemiril na to, kar so sami delali, bolj sem bil sam, nervozen, odnosi so bili slabši. V zadnjih par let pa starši tako ali tako vejo, kaj delam. In verjamem, da so mi največji dobronamerniki vedno bili, sem nisem tega videl, pa niso tega znali včasih izražati. Spet, nimate vsi take situacije, zato je tudi važno vedeti, imamo starše v treh nivojih zavesti, kot vsak od nas je isto v treh nivojih zavesti. To večkrat zato omenjam. Eno je nevednost,
Zato je značilno nasilje, žlehnoba, močen občutek žrtve. In če so starši v tej zavesti, zapravo, če je veliko alkohola prisotnega, res žlehnoba, nagajanje, poseganje v vas, je treba res zdravo distanco ustvariti. Iti včasih malenko stran, pa na en spreten pedagoški način odnos gojiti. Nikoli ga pa ne kar prekind, presekati, pobegnit, ker če ne bomo se lekcije naučili doma, se bomo nekje druge mogli učiti. Stokrat preverjeno. Potem ljudje v strasti so tisti starši, ki se misli, ja, kaj si bo pa drugi misli, zdaj, naš je tamle, recimo, lej dela, ne vem kje, pa lej v Brunarci živi, pa v baraki živi, pa ni se še poročila, ne, sama je, kaj si bo pa narod mislil, pa zdaj začela takle, pa tale, kako se oblač, kaj si bo narod mislil, so ljudje v guni strasti, se reče. S takimi starši je isto treba vedno v komunikaciji tudi na take note potrkati, za katere veš, da oni cenijo, da jim je bliz. Recimo, jaz odkar malenko smajem domov prihajam, staršem povem, da zato, me je manj, zato sem manj doma, ker vedno ste želeli, da si najdem delo, službo, ja pa reče, pa to vse za stojno delaš, pa ne, mama, delam na donacije, na prispevke, pa mam, sem povabljen vsake tako časa, kam za spletne webinarje, druge izvajam. In na račun tega sem malo manj doma, jaz upam, da mi ne zmerite, da me ima, ne. In njihove potrebe, se pravi, aha, potreba po varnosti večinoma je na strani naših staršev vedno prisotna. Če imate pa starše, ki so pa res razreli, se pravi, ki so pa vrlini, pošteni, inteligentni, spoštujejo svobodno voljo vseh ostalih tam, pa prosto imeti zelo, zelo, zelo lep odnos, tak da. Lejte, eno stvar vedite, tudi večina diagnostik različnih, karmična diagnostika pa podobno učenja učijo, lepa učenja, se pravi, da ja, smo glede enih stvari prepleteni iz starši. Ne pa ena napaka narediti, kar se rade zgodi. Vsak od nas nosi odgovornost za sebe. Nihče od nas se ni za brez veze pojavil točno tukaj, kjer se je. In imamo ravno določene lekcije, mi se za naučiti, katere lahko dobimo preko staršo. In če bomo od tega bežali, pa ignorirali koga, ne bo šlo stvar skozi. Kje se bo ponovila v obliki tega, da bomo preko moža se učili, brez pogojne ljubezni, mojca, kar ste zapisala, zakaj moramo mi biti tisti, ali bo pa sin, ali pa hčerka na tak način živela, da bomo hočeš, nočeš preko nje spet lahko se ene te kvalitete učili. Spet, jaz napravim, da je treba, tam poskušam predati malenkost znanja o tem, kako življenje funkcionira, ker uživam v tem, da malo raziščem dinamiko v odnosih, ker vidim, da se nihče od nas ne izogne, vsak od nas ima starše, tudi če niso mogoče več živi na tem planetu. Še vse imamo odnose z njimi v srcu. In večino odnosov imamo v srci. Tako da tudi, če so že šli, lahko mi še vse in takrat kultiviramo zahvalnost, hvaležnost. Ena krasna meditacija je posneta sicer v ruščini, ampak če je natančno poslušaš, lahko razumeš. Več kot sem si čas vzel, pa res probo preko tega. In ko probaš začutiti, videti tudi očeta, mamo, kot sta bila stara 4, 5, 6 let, si zamisliti, kaj vse so oni tudi takrat dali skozi. To napravim zdaj, da bomo mi iskali, da bomo opravičevali to, kar oni počnejo, ali pa kar so počeli daleč od tega. Mi grede, četrt ljudi ima v mladih letih spolne zlorabe. Spolne, kje so tukaj še ostale, hujše, niti niso psihične zlorabe. Praktično je skoraj vsak od nas načet, tako ali pa drugač. Začenši starši, v takakih okoljih so oni rasli pred 50 leti. Šnopc, šmarnca, ni da nikaj se ni dogajalo okrog. Zato probati imeti to na umu. In pa, ko bomo res videli samo najboljše v vseh ostalih, začenši starši bomo šele takrat videli, kdo oni dejansko so. Ker so isto kot mi, samo telesa je malo starejša. Naša smola velika je pa v tem, da imamo odnose na nivoju ega en z drugimi. Kaj to pomeni? Da probamo z njimi ne se postaviti v vlogo dobronamernika, ampak na nek potih način ali pričakovanje, ali podporo pričakovati, ali zakaj pa to očitke. Vedi, da vsak izmed nas je osebnost duša, kakorkoli tem rečete. Starši isto. In najtežje je domače v tej luči videti. Zato probite jih daj opazovati v spanju, probite kakve družinske slike stare pogledati, bote videli, kak se bo kar nekrat srce mehčalo. In vprašali ste nekateri še par stvari, sam da vidim. Kaj narediti, ko malo večji troci vzame za dobro zgled druge odrasle oziroma starše? Super, dober primer, Tatjana, sam sem tako izkušno. Naredil sem to napako, da sem druge nad moje starše postavljal in staršem ni bilo to všeč.
Kar naravno, jaz tudi, veste, koliko energije se vlaga v vzgojo otrok, pa če ti pol eden, kar naenkrat nobenega spoštovanja več ne kaže, pa samo druge slavi, pa hvali, priča tebe, se misliš, pa čakaj, ma, a si pretegen, ti kaj za to, vse smo ti dali, ti nam pa takole zavračaš. Spet, eden, ki to reče od staršev, rečem staršem, ej, če ste tako delali, pa če tako razmišljate, to ni bila brezpogojna ljubezen, ampak je bil biznis, če zdaj nekaj pričakujete, da vračam. In tudi starši, kjerkoli poskušajo na tak način, večinoma se tako vzgaja, to je vzgoja v strasti, se reče. Vzgoja v nevednosti je, da si nasilen ali pa odsoten v vzgoji otrok. Vzgoja v strasti pomeni, da z njih vzgajaš tako, da jih probaš malo po svoje peglati, tako da bojo v bodoče tudi te vračali to, kar si ti njim dal. Vzgoja v vrlini pa je vzgoja, kjer jih vidiš kot osebe, ki imajo svojo špuro, kjer jih vidiš kot dolžnost otroke in jih ojačaš v obliki tega, da lahko poletijo v svet, hkrati pa nič od njih ne pričakuješ. Veš, da ti bo življenje, narava oziroma Bog osebno vse dal, kar rabiš, tudi če bojo otroci mogoče malo na tebe pozabili. To sem zdaj opisal zelo visok nivo, ampak edino ta da zares kvalitetne rezultate. Tako da, Tatjana, kaj narediti? Sprejeti to in se učiti preko tega nevezanosti. Rečete, super, le otroci so me naučili tega, da v končni fazi vidite, celo ne, otroci grejo po svoje, zelo prijatelja šla hčerka v Ameriko študirati, je tudi mogla se odvezati od nje. In kaj lahko tukaj rečem? Modrost uči, da nihče tudi od otrok ni dejansko naš, vaš otrok. Ampak smo samo, resnično imamo zdaj izkušnjo 50-100 let v družinah, kjer imamo, igramo vloge sorodnikov, eden je sin, eden je oče, eden je mama, eden je tašča, eden je botrček. In probati imeti vedno to na umu, to je ni vzgoja v izredno visoki zavesti. In če bomo tudi v taki luči videli, boste videli, kar naenkrat se bojo začeli naši domači v popolnoma drugi luči kazati. Jaz nisem imel nikoli prej bolj kvalitetnih odnosov pa izmenjav z domačimi, kot jih imam zdaj. Ker kadar pridem domov, pridem njih poslušati, probam njihove potrebe zaznati, hkrati jih probam imeti resnično rad in na račun tega se mi to vrača v obliki tega, da mi zaupajo. Čeprav živim čist kontra od ostalih, resnično od njih. Tako da zelo, zelo priporočam. In pa sploh, kjer imate pa težke stanje, velike izzive v trenutnih situacijah, če vam je to smiselno, kar se govori, podelite video prijateljem, mogoče komu od njih pomaga, sploh v teh časih si lahko tako minutko več vzamemo za pogovor ali pa za razmišljanje o drugih. In verjamem, da večina odnosov se reši, uredi na nivoju srca našega. Ker velikokrat bi radi, ja pa mama, dajmo se pogovoriti, pa dej to. Neč se hudo važnih stvari pogovarjati, preden v srcu svojem ne poštimaš odnosa do te mere, da je absolutno neč ne rabiš od domačih. Ampak res probaš jih samo razumeti, probaš jih tolerirati, probaš jih metrati in ko bojo oni res občutili, bojo avtomatsko naredili tudi korak v našo smer. Dokler pa mi, garant, kjer od vas, tudi sam sem to delo poskušal, ja, pa dajmo se pogovarjati, zakaj si ne zaupamo, zakaj si nagajamo, to nič ne funkcionira. Če bi radi srce staršev odprli, da vam bojo malo bolj zaupali, brezpogojno jih metrati. To pomeni sprejeti jih točno takšne, kakršne so. Boste videli, na kak neverjeten način lahko v zelo kratkem času doživite odnose z ljudmi okrog sebe. Mateja pravi, da smo vsi otroci svojih staršev in kar so nas naučili, je daleč največ finančno zmogli. Plus, leta, mogoče nam bo tudi lažje razumeti, da je modrost stara oči, da je vsak od nas točno tam, kjer v vsaki situaciji mora biti, in če bomo to vedno se tega zavedali in pa ne poskušali okoliščin naših menjati, ampak naše karakteristike, naš razumevanje, naš pogled, bo vse lažje. Aljaž pravi, da je rahlo zmeden, ker sta dva strema, a en pol ni v živo, oba sta v živo, s tem, da en se objavi, eden se oddaja preko strani, drugi pa preko profila. Tako da, in kaj narediti? Res pomembne pogovore, kjer so odnosi zelo, zelo načeti. Opravljati takrat, ko imate dobro, ko se fajn počutite, ko imate veliko energije, zadovoljni. In niti pod razno ne ob neprimernih momentih, kakih tem odpirati, pa spraševati, kakih neumnosti, pa se zaletovati v nekoga na silo. Probajte razbrati, kdaj je dobro to, kaj reči, probajte malo dinamiko v odnosu pozvati, kdaj je prav. In pa vedno upoštevajte potrebe ljudi, s katerimi ste v stiku. Lahko dam en primer, kak smo imela z očetom izkušnjo izpred parih let. Oče je vedel, da že takrat sem deloval podobno kot zdaj, recimo predavanja, nikjer nisem pogojeval plačila za nič, nikjer se nisem branil tudi, ampak nikjer nisem pogojeval.
Selil sem se veliko sem pa tja, malo Celje, malo Ljubljana, ko šel kak prijatelj v Indijo, mi je odstopil stanovanje, pa sem lepo tam rožice zalival, mačka mleko, nas ne dajo, pa položnice plačeval. Pa pridem pa en dan domov, pa mi reče, tako tudi je bil tak malo tajming, ne najbolj spreten čas trgatve. Pa pride oče gor, pa mi reče, a imaš namen, ko klošar cel življenje živeti, Andrej? Pa ga pogledam, pa hvala Bogu, nisem tako izskočil, tako kot bi včasih, malo poslušam, pa razmišljam, zakaj mi je zdaj to rekel, ne, klošar si nekako oblečen, nisem glih tako kot klošar. Pa razmišljam, razmišljam, pa se pa spomnim, aha, kaj mislite, kaj so glavne potrebe naših staršev, pa vas kot staršev? Kaj si želite za otroke v prvi meri? Ne. V prvi meri večinoma želite varnost, isto kot sam recimo za mlajšo sestro, želim, da bo na varnem vedno. In samo takrat vprašam, le, oče ve, da se veliko selim, da so finančno malenkost bolj negotovo kot marsikjer drug, ampak brez skrbi vedno preskrbljen. Pa mu rečem, le, če te prav razumem, oče, tebe skrbi za mojo nevarnost, da bom nekje siromak na tvoj račun živel, v sramoto domačem. Pa ja, je rekel, te ni škoda, sposoben si, brihten si, lahti šiht na Eisenponi zrihtam, ti pa takle. In sem sam rekel, lej, oče, predavanj imam dost, ena knjiga se tudi zdaj sestavlja, bo šla med ljudi. Ljudje so velikodušni, s katerimi delam včasih, pa veš, da sem v dobrih rokah, ne, kakorkoli temu rečeš. Nič mu ne poskušam nekih višjih znanj dajati ali pa predajati, če vem, da mu ni to tako blizu. Še to kot zanimivost. Če želite, da bojo naši ali pa vaši očetje začeli razvijati, pa mame, okus recimo ali za duhovno znanje, ali za modrost, ali pa za Boga. Če bojo videli, da imajo za sina ali pa za hčerko res enega angela, bo avtomatsko njim tudi lažje sprejeti določene više koncepte. Če bojo pa videli, da mi okrog njih z vilami skačemo, stavimo, pa jih špikamo, pa zakaj ne, pa zakaj ne uno, pa zakaj si to, si bo mislil, pa kje sem si to zaslužil? Vse življenje delam, on mi pa takole vrača. Glejte, da bom jasen. Jaz bi lazil tukaj govoril, kaj naši starši vse narobe delajo, pa kaj so ga biksali, pa lahko uro, dve zabijemo, pa kažemo s prstom na njih, pa ne bomo nič koristnega naredili v celem tem času. A ni bolj pameten, da probamo vprašati, da vidimo, kako pa lahko mi ta odnos razrešimo. Na tak način inteligentno osebe odnose rešujejo. Kljukci jih pa tako rešujejo, da s prstom kaže na druge in celo življenje jezni na cel svet. In rezultat ni to prav. Zato sem vesel, da sem v krogu inteligentnih, iskrenih, sposobnih ljudi, da gremo naprej. Tako, da melita v prvi meri, da so srečni, seveda. In tudi velikokrat so v nas, recimo, ko je šlo za izbiro poklica, za izbiro študija, zato posegali v taki meri, da pet, aha, ekonomijo, pet FDV, pet pravo, pet za doktorja, ker so mislili, da nam bo denar prinesel srečo pa zadovoljstvo. Niso, ker so sami v revščini večinoma rasli. In tudi dajmo to razumeti. Spet, otrokom rad rečem, če je kjer od vas, ne vem, ali pa če imate otroke, 13, 14, 15, spoštujte to, da ne otrok pretirano usmerjati to, kam naj grejo naprej delati, šolati se. Vemo mi sami, kako je važno, da delaš tisto, kar ti je blizu. In otrokom rad rečem, lej, povejte staršem, tudi če posegajo v vas preveč, lej, oče, mama, jaz vem, da si ti moja največja dobronamernica, ampak prosim te, daj mi zaupi, rabim tvojo podporo, jaz sem pripravljena res tvegati, žrtvovati se, vlagati v to, da počnem to, kar bi res rada počela. A vidiš, mama, kako je tebi težko v službo hoditi 8 ur, pa vidim, te, smili, težko mi je, ko te vidim, kako imaš, kako si zmatrana. Prosim te, zaupi mi. Plus, lej, v svetu vsega dost, tudi služb dost. Naučili ste me delati, pošten človek sem, inteligentno delam in jaz verjamem, da bo na dolgi rok vse tako, kot mora biti. Na tak način pristopim. In zanimivo, ko si omenila zadovoljstvo, Melita, vedno učijo, da zadovoljstvo ni mogoče, če nimamo odnosa z mamo urejenega. Da smo lahko ne vem koliko svetovno uspešni, ampak če odnosa z mamo ne bo poštimo, ga ne bo zadovoljstva. Obratno, če odnosa z očetom nimamo kvalitetno zastavljenega, ne bo uspeha v življenju. Se pravi, ne bo nekega, ne bo šarma, ne bo karizme, ne bo neke moči, preko kjer bi lahko na druge vplivali. Je pa zelo važno tudi za nas. Mi se v taki luči večinoma vidimo, kot nas starši vidijo. Zapravo, če si starši mislijo, pa lega tega malega Smotkota, pa Joško, pa Slavček, pa Pikec, tudi mi večinoma sebe v taki luči dojemamo. Zato je izredno važno, da delamo na samospoznavanju, da dojamemo, kdo smo, da ne bomo se za Joškota, pa za Slavčka, pa za Kozo, pa za kaj slabšega imeli, ker tokrat, ko smo to slišali, je postal del naše identitete. Zato biti v stiku z
globljimi učenji na redni bazi. Brigita pravi, da se imate z najstnikom super odnos, kljub temu pa ne more iz svoje kože demonetizirati zaradi šole. Kako me ne neha skrbeti? Brigita, moja mama mi je govorila več let, kaj pa caš to diplomo, je treba tega, kaj pa caš? In zanimivo, jaz sem tudi hotel diplomirati. Prvo, kar je, mi bi radi otroke odgovorne, samostojne vzgajali, poleg tega pa vi vse nas, namest nas naredite velikrat. To ne gre tako. In pa sploh fantje smo taki, da se skoraj nič ne naučimo preko besed. Mi rabimo porcije, rabimo letnik padet, rabimo dobiti kazen na policiji, rabimo to, da nas punca pusti, da se ena stvari zavemo, pa da se spremenimo. Še posebej, če nam to kot mama govorite. Zato, če želite kot mama, res dobro, sino. Prvo, kar je naučite se ženstveno na njega vplivati, na to temo so tudi daljši seminari posneti. Čez par dni bo naslov, kako komunicirati z moškim, kar je uporabno ne samo v nivoju odnosa do očeta, moža, ampak na nivoju vseh odnosov. O tem pišem na Facebook strani isto. In zanimivo, dokler je mama, kdaj boš, kdaj boš. In fant se bo naučil odgovornosti, plus lete pametnim otrokom, se še posebej upira učiti. Ker vidijo pa čaki, to nima benega smisla. Zato je tako važno tudi, da starši date otrokom okus za življenje pravi, da jim s primerom pokažete, zakaj sploh živeti, da jim pokažete, življenje ima smisel, učenje ima smisel, pa da jim ponudite prave odgovore. Vedite pa eno zadevo, da če vsak izmed nas, ki se izuči za strokovnjaka na svojem področju, bo avtomatsko plus, če je zraven še človek, ki ima starino mesto, nima se kaj bati za uspeti v življenju. Kar se tiče pa fantov, je daleč najboljše, da čim prej jih malo iz gnezda spravite tja proti vejci, pa jih malo po malo probate na teren poslati. Ker mi zorimo šele takrat, ko smo sami sebe odvisni. Za punce je treba skrbeti, v fante treba pa verjeti, ampak če vidiš, da pa zagušava, malo po malo mu ga povabiti k tem, da sodeluje pri položnicah in pa malo po malo pri temu, da gre na svoje. Preko tega bo razvijal moč, odgovornost in pa vse dobre kvalitete. Izredno važno to znanje razumeti. Tukaj imate mame neverjetno moč. Bolj kot bote pretirano na materinski način na nas vplivali, bolj bomo pacali in ne bo nobenih rezultatov. Naredite to. In zanimivo, prvič na enem od predavanj sem pelil mamo na en seminar, kjer je rekla ena izredna gospa, pravi, Cvetka, vaš pop je brihten pa sposoben, ampak dete, zaupite v božji tajming, vse se zgodi, ko se mora zgoditi. In mama, ki je to slišala, solza, ne ono solzica, ampak vlilo se na obeh očesih, bil sem poleg in jaz sem takrat v manj kot dveh mesecih sem diplomiral. In isto vas, verjamem, draga Brigita, uči vaš sin, tega, da ne morete hudo vplivati, sploh na odrasle ljudi, še posebej, če to na neprimer način delate. Zato se naučiti, kako iz pozicije mame ali pa ženske vplivati na ostale. Tako da, super, všeč mi je, da so vam stvari bliz, Sanja pravi, da ste tam, kjer morate biti. Zanimivo, da dobre želje, blagoslovi staršev, to pomeni, da ko mi v pravi luči pristopamo do njih, to daleč od tega, to ne pomeni, da moramo glede vsega se strinjati. Niti podrazno, ne. Jaz, recimo, znaš, z mojimi starši živimo čist kontra, bi lahko rekel, noč pa dan. Ampak kar čutijo, da se izkazujo spoštovanje, da se jih ne poskuša spreminjati, avtomatsko pride iz njihove strani nagrada za to. Je pa včasih mine nekaj časa. Reče se, par let je treba uložiti v to, da bo odnos kvalitetno zgrajen. Ne. Tako da, nekateri imate še komentarje, kako lahko izboljšam odnos doma. Samo moment. In kot pričakovano, super, bravo, sem jela, me veseli, da imate rezultate. Adriana, tudi če niste vedeli, da bo tole live, vse bo live, se pravi, do konca aprila, vsak večer ob 7. Med pol ure pa med uro bo interaktivna debata na praktične življenjske teme. Če pa kje zamudite začetek, se da kadarkoli tudi vmes oziroma po oddaji pogledati ali na YouTube ali pa na Facebook profilu. Tako da sem vesel, da imate, da so vam vsebine bliz. Če želite jih še svojim prijateljem ponuditi, pošljite naprej. A imate še kakšno stvar za dodati, za vprašati, za komentirati, kritizirati?
Barbara pravi, da je umetnost ne padet ven pri pripombah družinskih članov. Naši družinski člani so naši najboljši trenerji. Lejte, tiste trenerji, ki vas stalno ja po bogi, pa se bo, taki nas ne bojo na dolgi rok nikoli neč ne naučili. Tisti, ki pa na našo najbolj občutljivo točko pritisnejo, so pa naši največji dobronamerniki, ne vede. Zato dejmo jih v taki luči videti kot trenerja. Wow, mama, točno tisto si rekla, kar je najmanj treba reči. Ampak, lej, jaz vem, da je nekaj resnice v temu. Lejte, mi ne bi nič slišali, če ne bi rabili slišati. Zato probajte se vedno vprašati, pri kjer, plus če nas nekaj resnično zmoti. Mene ne zmoti, če mi reče zelo eden, ne vem, ti pa sploh ne znaš kuhati. Nekako, ker, ajde, res, ne znam kuhati. Pa mi je tudi, a čeprav, znam kuhati. Nisem zdaj kuhar, ampak ne bom se sekiral zaradi enih stvari, zaradi katere sam jaz sebe, vem, da sam nimam razčiščeno pri sebi. In to bojo starši, upam celo reči drugače, to bo naš izvor preko staršev nam pokazal, da moramo mi na eni točki, na eni lastnosti delati. In reče se, da eden, ki vidi očeta pa mamo, res kot neke vrste pošterja, ki sta nam bila poslana, da nam pomaga ta zbrusiti določene robove. Spet, verjamem, da večina vas je tukaj onako, ki ste te robove pripravljeni brusiti, lahko živimo kot kralji v življenju. Bolj kot se bomo pa upirali, bolj bo boleli po nepotrebnem. In moj dober prijatelj je rekel, celo življenje se mi je tako upiral z očetom družiti. Pravi, po ko sem pa videl, kak učitelj mi je bil, sem pa mu neskončno hvaležen za to postal. In se tudi vidi, kak odnos ima, kak je zadovoljen. Mark Twain je zapisal, pri 21-ih, pri 14-ih se nisem sploh s fotrom hotel menti, rekel, sem videl, kak haudre je grado rečeno. Potem sem pa pri 21-ih videl, koliko se je oče v tem času naučil. Ampak oče je bil ves čas ista oseba. Samo tudi vedeti za to, da starši so v enem drugem času rasli gor. Mi imamo veliko več dostopa do znanj različnih, do ljudi različnih. Starši imajo bolj old school, stara šola, ne, Tito, pa partizani še malo, pa sokoli, še ta kategorija. Zato dajmo jih probati razumeti. Pa prašite se tudi eno stvar. Zakaj smo lahko taki dobronamerniki velikrat, recimo enem na avtobusu, doma se pa tako zalomijo zadeve. Kaj mislite? Kje je vzrok tega? Mojega učitla Aleksandra Hakimova se vprašal, zakaj, kak ne ravnam v situacijah, ko je doma taka, ne razumejo me, ne podpirajo me, ne... Pa je sam rekel, zakaj si navezan na njihovo podporo? Daj, deli tisto, kar je treba. Deli tisto, kar je prav. Stvar rešena. Zdenka pravi, kaj pa odnosi med otroki iznotraj družine? Mame zelo trpite, če so otroci med seboj ne razumemo. In kaj lahko mama naredi? Največ lahko naredite to, da ste do vseh enako naklonjene, kar je spet lahko za men govoriti. Naravno se nekomu več fokusa, primerjaš jih, hočeš, nočeš enega z drugim, kar spet nima nobene koristi. Hkrati pa spet to razumeti. Recimo, mi smo tudi, evo, imam brata pa sestro, smo tudi zelo različni, še posebej z bratom. Ampak, ker odnos gojimo na spoštovanju, na pomoči, podpori, hkrati pa nismo sentimentalni, to pomeni, da vemo, da če smo si tako različni, ne bomo zdaj vsak dan skupaj, pa glede vsega se strinjali, ampak bomo mogoče samo manjkrat videli, interno pa vedno zadržali ta stav ali pa naravnanost resnično velike dobronamernosti en drugem. In je tudi tukaj treba razumeti, da otroci se, čeprav imamo enake, iste starše, isto vzgojo, isto šolo, imamo včasih znotraj familije popolnoma različne profile oseb, kakor da so z različnih planete sem prileteli. In tudi to poskušajte starši razumeti, pa vam bo verjetno precej lažje pri tem, da vam bo lažje razumeti to, zakaj se včasih kdo ne razume tako kvalitetno en z drugim. Tako da ja, navezanost je velik problem. In mi ravno starši verjamem, da učimo nenavezanosti, oni nas počijo, kaj mislite, katere lastnosti. Oni nas počijo spoštovanje, hvaležnosti, tudi tam, kjer je včasih težko biti hvaležen. Prava hvaležnost pa je biti hvaležen za nekaj, kar za porcije biti hvaležen. Ampak tukaj, da bom spet jasen, niti podrazno se ne odobrava kakršnega koli neprimernega ravnanja z mladimi. Z otroki. In zato se tudi poskuša znanje deliti,
pa prosim, da podelite kakšne posnetke naprej, ker verjamem, da je edino, kar manjka ljudem v teh časih, je pravo znanje. Znanje, ki so nam pomaga organizirati pa obrniti pravilno življenje. Imam pa recimo primer, eno gospodično sem pel pred leti z avtom in je rekla, da pravi, neskončno sem hvaležna mojim staršem. Pravi, naučil sem odpuščati. In ko je to rekla, me je po celem telesu zmrazilo, ker mi je malo prej govorila o tem, da je spala na klopci nekaj časa, da se je prodajala nekaj časa, da je imela sploh karkoli za pojest za to. In se vidi, kak rezultat ima, v punce je bila neverjetno mirna. Mirna. In uno, veste, plus, lejte, skozi smeh razne stvari domačin zapakirati. Zadnjič sem prišel domov na obisk, na enem od predavanj prej berem, če bi radi karkoli jim dali, nikoli direktno poučevati staršem, obvezno dobro, da je prišla ta misel. Nikdar nikoli neč direktno. Nikoli. Če že je kaj, skozi smeh, skozi kako zgodbico, zadnjič poslušam enega predavatelja, pa reče, da je v Bibliji en citat, da je boljše živeti na robu strehe, kakor pa v hiši, kjer se žena stalno prička. Pa jaz to slišim, pa sem si že predstavljal, ne, pisalno mizo, pa kitaro in gor na robu strehe. Pa pokličem domov babica, pa pokličem sestro, pa pokličem mamo, sem rekel ti mama. Lej, dal sta me krstit, pa bir mi, pa nekak križo imate po hiši, pa slike lepe. Ampak vi spovete, kaj v knjigah piše? Ne, kako piše? Sem rekel, ja piše, da je boljš na robu strehe živeti, kot pa v hiši, kjer se žena prička. In se začne mama smejati, ko to sliši, se začne babica smejati, ko jo povem, se začne sestra, se začne oče smejati, ko mu to povem. In smo skozi smeh pomagali ene zadeve razpelati. Plus, vidite to, da je izredno dobrodošlo poznavanje, sploh na nivoju odnosa do staršo, ženska, moška, narava, probajte te stvari preučiti, probajte to natančno, ne probajte, preučite, ker drugačno bolj kvalitetnih rezultatov. In je, recimo, kadar pridem domov, včasih sem upazil oddaleč, ja, kje imate, zakaj pa to pred hišo, zakaj pa sod tam, zakaj pa. Danes, ko pridem domov, vidim, wow, le, kak je tam. Sicer je kakšno mogoče smetki ali pa kaj, dela veliko, ne uspeš vsega narediti, ampak probam vse dobre stvari zajeti, pa videti, kak je to truda uloženega bilo in v vzgojo, in v odnose, in v nideni. In kar nekrat vidiš ljudi v čist drugi luči, kot si jih sicer prej videl. In pa zaupite staršem v obliki tega, da povejte in kako star, kar včasih mogoče niti oni ne bi od vas pričakovali. Jaz, ko sem recimo pred leti spoznal zanimive osebe, sem staršem to povedal, da prašal jih ali pa prosil jih za blagoslove, za dobre želje, za zaupanje, kaj si mislite o temu. Pa so si še mislili, ko nas pa zato sprašuješ, veš, da ni. Ampak so videli, wow, in preko tega se začne medsebojno spoštovanje pa zaupanje graditi. Se pravi, če bi radi imeli zaupanje strani staršev, kaj narediti? Dajmo mi najprej to zaupanje. Če želimo spoštovanje strani staršev, kaj narediti? Dajmo mi to spoštovanje njim. Da bom pa jasen, če bi pa starši govoril, bi pa govoril, če želimo mi zaupanje otrok med, dajmo mi najprej njim to staršem. To zaupanje pa spoštovanje. To je prava predaja, po moje, dobre prakse, da probamo sami sebe pa en drugega opolnomočiti. Ne pa jamrati pa čakati en na drugega. Barbi pravi, kaj če otrok pritiska na občutek krivde, da je edinec in da drugi imajo družbo, ona je pa sama in ne daš braca, sestrico. Barbara, tukaj bi vam pa priporočil to. Rekel bi, lej, vidiš, zadnjič smo brali pri prijateljih, recimo zgodbe raznih svetnikov, svetega Frančiška Siškega, pa Ramajano, pa Mahabharato in učijo vsi, da smo vsi mi bratje pa sestre. Ne? In mi je čas, kar težko slišim, ja pa ne, nimam nobenega, pa kaj imajo okrog sebe, poglej, prijatelj. Kje piše, da se moramo enak pisati, da moramo imeti enako krvno skupino, da moramo imeti enako čelust. Imamo s bratom recimo zelo različen profil, pa sem čelust imamo enako. Kje to piše? Zato je tukaj bil uporeč, Barbara, da je vaša naloga bila, da mu že prej poskušate predstaviti, da smo mi vsi bratje pa sestre. Se ne bo poskušal nikoli izoliranega, se ne bo nikoli počutil izoliranega. Stvar rešena. Ga pelati kdaj med kake skaute, tabornike, klubi, zelo dobrodošlo, še posebej kakve familije, kjer ljudje se učijo ali pa znajo kvalitetno živeti. To je to. Tako da, če priporočam kakšno knjigo na to temo, jaz daleč najbolj priporočam lekcije in pa knjige Olega Torsunova,
ki se prevajajo tudi v slovenščino, ena je že prevedena. Priporočam poslušati lekcije Bhakti Tirtha s vami, to je bitisvami.com. Če bi kdo rad dobil literaturo, pišite mi na sporočilo ali pa na mail. Priporočam videe prejšnje poslušati in pa bodoče. Plus v parih dneh oziroma tednih najkasneje izide knjiga Vzgoja motiviranih, odgovornih in zdravih otrok. In v knjigi bo natančno opisano in dinamika v otrokih od samega začetka, pa prav prvih 5 let, drugih 10 in pa 15+. In iz stališča očeta, mame in iz stališča otrok, tako da lahko na en tak zdrav način naredimo neko pravo simbiozo. Pišem pa o stvarih, ki se jih nisem sam zmislil, ampak vidim dobra praksa, plus skozi preučevanje neverjetnih genialcev. Bi vam pa priporočil vsekakor literaturo iz projekta Humana pedagogika, ampak verjetno večina vas ne zna rusko, je pa skoraj vse v ruščini. Tako da ločeni starši, Zdenka, hvala za to vprašanje, super. In otroci, posebna tema, izredno važna je, da starši, ki ste se razšli, ločili, da zadržite zdrav odnos. To pomeni, da je medsebojno spoštovanje prisotno. Ker če tega ni, če bo ta mama, večinoma pa eden podzavestno krivi ali pa direktno zavestno, ja, zaradi očeta smo se razšla in danes preko 50% zvez razpade. Zato povedati otrokom, lej, sine, z očetom smo šla na razen, lej, mlada smo bila, mi se tudi učimo, oče ni slab človek. Lej, jaz sem tudi delala stvari narobe, imam tudi se veliko stvari za naučiti. In če bomo hkrati malo pa malo takšno znanje, ki se tudi poskuša deliti, mi živeli pa izžarevali, bojo tudi otroci postopno dojeli, da so točno tam v vsaki situaciji, kjer morajo biti in da tudi oni imajo ene stvari za naučiti se. Mi imamo pa to za narest, da resnično en drugem vedno predajamo spoštovanje, hvaležnost. In zadnjiče sem bil tak presenečen, ena gospodična me klicala v solzah, pravi, hvala, moj bivši mož je bil zelo na predavanju vašem na šoli za dijake, za starše. Takoj po predavanju me poklical, se upravičil, sta se ločila sicer prej, pravi neverjetno lep odnos, ker je gospod prevzel odgovornost. In to je naloga sploh očeta, da vodi s primerom, z zgledom v familiji. Ne pa, da zakaj me ne spoštujete, zakaj me ne sprejmete, tipet to, tip, s primerom voditi. Kot mama pa otrokom pomagati krepiti. Če ne bote vi kot žena, kot mama, očeta spoštovala, vas otroci ne bojo spoštovali. Oče mora pa dati nek primer spoštovanja. Tako da, izredno kvalitetno vprašanje, hvala vam. In zakaj je to važno? Da, recimo, primer starša, kolegica, prijateljica, sta se razšla. Prijateljica pravim zato, ker se reče, da je prijateljstvo moški, ženska včasih taka tema in je zato, za razliko od večini staršev, ni rekla včerki, ja, moški so žleht, ampak je naučila otroke delati. Pravila, jaz sem se naučila to pa to na mojem odnosu z možem. Dej ti probi tole spoznati in vidim, kako ima neverjetno lep odnos s prijateljem mojim, sta poročena že več let, otroke imata krasne, ker sta se starša nekaj naučila. Zato tudi te stvari imeti vedno na umu. In pa otrokom zelo važno za starše, da nam pokažete svet v taki luči, kakršen dejansko je. Če boste imeli vi življenje kaos, kaotično starše, bomo otroci vse doživljali kot kaos. Če boste vi jezni na cel svet okrog vas, bomo tudi mi avtomatsko jezni na cel svet. Če boste pa vi nam od samega začetka, ali pa kjerkoli ste tudi kasneje pri 20, 50, 70 letih, začeli doživljati, spoznavati, sprejemati in pa razumeti svet kot neke vrste, veliko dnevno sobo, kjer ima vsak izmed nas svoje stvari za ponuditi in hkrati za naučiti se, bojo otroci to naravno čutili. Ker pa večina nas tak hrepeni po neki pozornosti, po sreči, po ljubezni, skoraj nihče je pa nima, je naša naloga, da jo redno posodabljamo, črpamo tam, kjer je, ne tam, kjer je ni, pri bivših ali pa pri starših, ki imajo izzive včasih. To pomeni v modrosti, v meditaciji, v molitvi, v petju, upel bomo čez 10 minut, dobrodošli poleg mantre, zgodbice različne. In to, ono poznate, pripele fant domov punco, pa reče, vprašal mamo, mama, kaj misliš o teli punci, kak se ti zdi? Pa reče, lej, ne vem, no, ni v redi. Pripele fant drugo punco po parih tednih mesecih. Reče, mama, kak se ti tale zdi? Prav, mama, tudi ni v redi. Mine še par mesecev, pa vmes gre do kolega, pa mu reče, ti,
Jaz sem dve že pripeljal domov, mamo pravi, da neč ne štima, dej, kam misli, imaš kak na svet? Pa reče prijatelj, dej, tako pripeljke mamo domov. In res ne pripelje, ne, tako kot je mama. Prav to sem tudi naredil in prav, kaj je rekla mama. Je rekel, mama, neč, ampak oče je rekel, da ne bo uredil. To sem zato omenil, ker je tašča tudi ena posebna situacija. Reče se, da sploh tašče treba v začetku odnosa imeti še posebej rad, še bolj kot svojo mamo, še posebej rad. Ne. In pa kot par ne živeti pri starših dame, ženske, če ne znamo spoštovati en drugega na primerni zdravi distanci. Zdenka, kaj pa, ko imate starša drugačen pogled na vzgojo? Zato se pa naučiti možu pa ženi predstaviti v njegovem jeziku dobrobiti tega, kaj želimo početi v življenju in pa predno se dva poročita tam, kjer če nimate otrok, razdelati ključne faze v življenju, se pravi, kje, kako bomo otroke vzgajali, klasična šola, Montessori, ali bomo imeli 8, ali bomo imeli samo enega, ali bomo živeli na vasi, ali bomo živeli v mestu, ali bomo, ne, in tako naprej. Kjer pa imamo različen pogled, probati dobrobiti tega, kar počnemo predstaviti ostalim. Sploh z možem je zelo važno, kako komunicirati, zato vam priporočam, čez par dni bom na to temo posnel pogovor, lahko pa sam nakratko omenim, lahko dam primer, ej, nikoli mo direktno karkoli govoriti, če nimate svetnika poleg sebe. Omeniti, ej, mene skrbi malo, kako se pop obnaša, ne vem, ali to pri nama videl, da smo tako malo pa samo, pa vidim, da je vse več otrok ima z anksioznostjo probleme, z navadami, z odvisnostmi, kaj misliš, kaj lahko tukaj naredimo, da bo kaj boljše. Ne? In kot mama lahko zelo vplivate na dinamiko v odnosih, izredno vplivate. Verjamem, da sploh z moškimi lahko delate, kar hočete, če se to naučite. Sanja pravi, da je z bivšim uspelo ohraniti dober odnos, pravo. Glejte, če človek dobronameren, jaz verjamem, da je vse mogoče. Vse mogoče. Tako da je super. In tudi reče se, da dokler nimamo odnosov starši urejenih, pozabite na to, da bojo prišli primerni partneri, primerna bodoča žena ali pa mož. Ne bo se to zgodilo. Imam eno gospodično poznam iz Štajerske, ki ima resnično veliko srce. Ampak so v eni situaciji upazil, recimo na prevozih se peljamo, pa ji govorim, ona pa tako, ja, reče večkrat. Pa pazim, parkrat, ko sem rekel, ni bilo glih za ja reči. Vidim, da slabo sliši na desno ho. In desno del telesa nam kaže, da lahko se razbere marsikaj o odnosih, tudi za očetom recimo. In sem opazil, kak je sicer super oseba, ampak na račun tega, da ima, potem tudi skozi pogovor sem ugotovil, ima ta zelo slab odnos z očetom. In ni šlo, da se nikakor ne, tudi na ostalih področjih ne poklopi za to. Dajmo imeti to na umu. Tako da, a imate še kako stvar za fotofinir, za vprašati, komentirati, za kritizirati? Tako da, za povzetek bi se vam zahvalil najprej za vaše deljenje videa, za vaše všečkanje, za vašo pozornost. Zelo veliko nas je spet bilo. Dobrodošli na vse ostale večere, vsak večer ob 7. Če ima te kakršnokoli stvar za vprašati, dodati, če bi radi literaturo z teh področji dobili, pišite mi na zasebno sporočilo. Tudi ena na ena, če lahko domu, komu, kadarkoli ustrežem, sem na razpolago. In pa za en tak kratek povzetek, če bomo vedno na primer način pristopili v odnosu k staršem, se pravi, probali njihove potrebe, skrbi, interese zaznati. Če bomo naredili prvi korak, hkrati, če videli, da niso oni za to pripravljeni, narediti korak nazaj, to sem še dolžno omeniti predno grem. Sam sem poskušal isto več let še malenkost bolj zbrusiti ali pa zboljšati odnos starši, ampak ne pa ne, nekak, ne, eni detajli niso šli skozi. Čutili se, da je neka napetost bila prisotna. Pa res probam cvetje, probam kekse, probam objeti, probam odpreti srce, ampak ne pa ne. Pa res v eni fazi, po nekaj 2 letih v Ljubljani, grem tu v enega od hramov, pa že tako malo brez energije, pa rečem, najšle, jaz probil sem vsega Boga, ampak vidim, da ne vem, kaj ne še naredim. In sem iskreno, resnično izrazil željo, lej, če se bo kdaj tudi to še zboljšal, jaz bi res rad naredil še korak naprej, krati sem probil pa vse. Tako da, evo, jaz bom tukaj nekako aktivno potrpežljiv, ne bom pa probil na silo ničesar urejati. Včasih mora čas za ene stvari miniti, na obeh strani.
In zanimivo, isti večer, ko to rečem, dve, tri urce mine, mi kličejo starši, pravi, ej, Andrej, prid, ne, rada bi se nekaj s tabo pomenila. Tak da, ja, Sanja, starša imam resnično posebne, ena gospa je rekla na enem od predaven, kjer rada bi videla, kjer je pa tazga puba gor spravila, zato je na vas, da poskušamo imeti vedno na umu to, da starši dajo maksimum vse od nas in kako jim lahko mi vrnemo, tak da skrbimo v prvi fazi za naše otroke, to kvalitetno, da dobre namene, kar verjamem, da večina staršev jih je imela, še z dobrim znanjem združimo, mi do tega imamo dostop, oni ga vedno niso imeli, in pa da mi tudi njim poskušamo dati resnično nazaj vse, kar lahko, hkrati pa ostanemo pri tem zvesti svojim načelom in pa idealom. Tako da hvala vam za tak lep odziv, za deljenje, za podporo, za velikodušnost. Vse dobro želim vsem vam še naprej in pa srečno.